Živjo, moje ime je Rok in danes želim raziskati, kako premakniti navade. Ker so emisije cestnega prometa, če dalje bolj neprijeten sopotnik, s katerim samo izgubljamo čas, je sedaj pravi trenutek, da presedlamo na mobilnost, ki bo trajnostna. In tudi dejansko mobilna. Naj se naš svet vrti okoli dobrega počutja in ne okoli avtomobila. Največji premik bo, ko se bomo iz štirih koles spravili na dve. Ali pa kar na ti dve. Še posebej za razdalje, krajše od 2 kilometrov. Šolski primer tega je Evropski teden mobilnosti, ko na začetku šolskega leta, že 21 let, več kot 120 slovenskih občin spodbuja k spremembi potovalnih navad. S hojo, na kolesih in javnim prevozom. V nekaterih mestih so uvedli odprte ulice, kjer za nekaj časa namesto avtomobilov zavlada druženje vseh generacij in otroški smeh. Več o tem, katere oblike trajnostne mobilnosti so nam na voljo čez celo leto, pa nam bo povedal gospod Tadej Žalcer. Vse leto so nam načeloma na voljo vse oblike trajnostne mobilnosti. Najlepše pa je seveda, če gremo lahko peš ali s kolesom. Za daljše razdalje vzamemo vlak ali avtobus, do postaje in z postaje gremo spet peš ali s kolesom. Skočite tudi vi na vrtiljak sprememb. In če še ne veste, zakaj bi začeli, ne pozabite. Imamo samo en planet!